En lep pozdrav v novi mali šoli prazničnega ustvarjanja in to že 12. po vrsti. Danes bomo začeli kar z dvema voščilnicama in skupno ima je to, da na mesto črke stoji element. Za začetek naj se vam najprej opravičim za svoj nasljati glas, vendar boste morali potrpeti z menoj in srčno upam, da bo naslednjič že nekoliko bolje. Torej začenjam z prvo voščilnico in zanjo potrebujem tega prikupnega jelena in zato se kar lotim barvanja. In sicer tokrat barvam z Distress Ink refili, lahko bi pa seveda barvala z samimi Distress Inki, vendar sem po refilih posegla po zelo dolgem času, kajti včasih sem rada barvala z njimi, saj imajo zelo močen pigment. In tudi, če vam takole ostanejo na sami paleti, se vam do naslednjič ne bodo posušili in jih lahko uporabljate tudi prihodnje. In sicer jaz imam na tem akrilnem bloku dva rjava odtenka, to sta Walnut Stain in pa Vintage Photo in pa enega rdečega, tako imenovan Lumberjack Plate. In barvanja se lotim na ta način, da najprej zelo razredčim samo barvo in pobarvam skoraj celotnega jelena oziroma njegovo telo. Nato pa se vračam z bolj intenzivno barvo ali bolj močnim pigmentom in na ta način dodam nekaj senc in poudarkov na samega jelena. Na zgornji strani lahko tudi vidite že enega pobarvanega, edino kar mu manjka je rdeč nos, to pa bom naredila potem kasneje skupaj z tem, ki ga barvam sedaj. Še zadnji poudarki na samem telesu jelena, nato pa si pripravim še drugega, vendar preden začnem z barvanjem nosu, pobarvam še same rogove in pa nekaj čisto malega senca dodam potem tudi še na kopita. Pa seveda na obe ušesi in pa tudi na rep. Vse barvam z istimi odtenki, lahko bi pa seveda zamenjala in mogoče za kopita uporabila kakšen bolj sivi odtenek, ampak v tem primeru mi je bilo čisto ok, tako kot je. In nato se lotim še torej nosu, ki ga pobarvam obema. Bom pa na sami voščilnici dejansko na koncu uporabila tega levega in sicer iz tega razloga, ker je že suh, medtem ko tega desnega pa dam na stran in ga prihranim za kakšno kasnejšo voščilnico. Še zadnji poudarki in pa malo ličk, za katere uporabim kar isti rdeči odtenek. In na ta način je barvanje prvega motiva tudi zaključeno. Si pa jih jaz prvič, ko dobim recimo štampilke, takole pobarvam vse motive in jih zalepim na same štampilke, da mi služijo kot vzorec za naslednjič in tako lažje pobarvam, sploh če se lotim istega motiva in vmes preteče veliko časa in že dejansko pozabim, na kak način se ga pobarvala oziroma senčila, si s tem lahko pomagam. Tukaj pa imam izrezan že ta poseben pravokotnik, ki mu izdelam pregib in na ta način, ko na ta prepognjeni del nanesem lepilo in zalepim še en ta posebni pravokotnik, dobim v bistvu osnovo za samo voščilnico. Ta je izrezan iz belega kartona, medtem ko ta zgornji pa iz modrega. Vse skupaj lepo poravnam in na ta način, torej kot rečeno, dobim samo osnovo. Bom pa še kljub temu uporabila en dodaten kartonček, da bo celotna voščilnica na koncu nekoliko bolj trdna. In ta dodatni kartonček sedaj posenčim z Distress Oxide Tumble Glass Inkom in zato uporabim ta posebni čopič za nanašanje. Večino samega inka nanesem na tisto mesto, kjer bo stal jelen, nato pa še nekaj barve razporedim na levo in pa na desno stran. Ideja je, da sestavim besedo Božič
in črko O nadomestim z samim jelenom. Ko sem senčenjem zadovoljna, nato vzamem v roke te velike črke oziroma šablone teh velikih črk in jih enakomerno porazdelim po samem kartončku. Gledam predvsem to, da sta prva in pa zadnja črka približno enako oddaljeni od levega oziroma desnega roba in pa da so seveda razdalje med samimi črkami prav tako približno enake. Ko sem zadovoljna z postavitvijo, vzamem ta nežni lepilni trak, ki je podoben tistemu, s katerim zaščitimo stene pri barvanju, vendar je ta nekoliko bolj nežen. Nato pa vse skupaj spustim skozi rezalno napravo in nato zelo, zelo počasi odstranjujem ta trak in to počnem tako na strani navzgor, kajti s tem preprečim, da bi se papir strgal. Za nekaj dimenzije dodatno izrežem vsako črko še enkrat iz belega kartona in pa enkrat iz črnega in naredim takšen sendvič iz belega, črnega in na vrhu še iz tega izreza, ki smo ga izrezali dejansko iz tega kartončka in so črke tudi nekoliko posenčene. Da pa vas ne morim preveč s tem lepljenjem, sem ja že predhodno zalepila črne plasti na bele, zdaj pa se vam pokazala v bistvu še to zadnjo plast, ki sem jo dodala. Dodam tudi dve dodatni plasti samemu jelenu in takole lahko lepo vidite, koliko dimenzije na ta način pridobi. Vse, kar nam preostane, je še, da voščilnico do konca sestavimo in sicer ta dodatni kartonček sem že zalepila na osnovo, sedaj dodam še črke. Črkam na to sledita obe kljukici za Ž in pa Č. Tudi ti dve sem že prehodno zalepila večplastno. In da naš jelen ne bo kar tako stal na voščilnici, dodam še zasneženi hribček. Tega sem izrezala iz temu namenjene šablone in sicer dvakrat. Ta trak z zasneženimi hribčki je sicer nekoliko daljši, zato ga moram na levi in pa desni strani malo odrezati. Tudi to nekoliko nerodno to početi na sami voščilnici. In bi bilo veliko bolje to storiti, preden sem ta dodatni kartonček zalepila na voščilnico, ampak sedaj mi ne preostane druga. Kot nežno, preden se povsem zalepi na osnovo, takole odrezati same robove. Božič dopolnim z besedo vesel. Kako pa sem jo vtisnila, pa vam potem na to pokažem pri sami drugi voščilnici. Tu pa dodam še tri drobna srca za piko na i in tako je prva voščilnica tudi končana. In se lahko počasi lotimo druge, kjer bo šlo za enak napis, vendar za drugi motiv. Preden pa se preselimo k izdelavi naslednje voščilnice, pospravim seveda ta drobna srca, da jih kasneje ne bom iskala po celi sobi, pa vam pokažem še to voščilnico, ki je skoraj enaka, vendar nima dodatnega kartončka in je osnova same voščilnice kar v beli barvi. Tako zgleda, ti zasneženi hribčki pa so spodaj tudi izrezani s pomočjo tega istega pravokotnika, da imajo enak rob. In sedaj res začnimo z drugo voščilnico. Tukaj pa imam te sladkorne palčke in te ne bom pobarvala tako kot prej za distres in krefili, ampak kar z suhimi barvicami. Jaz ponavadi pri barvanju s suhimi barvicami uporabim dva oziroma tri odtenke iste barve. Zdaj odvisno je od tega, koliko velik je motiv. Pri teh palčkah povsem zadostuje ta dve barvi. Ena ta osnovna in potem ena malo temnejša, s katero dodamo malenkost sence. Barvanje je precej preprosto, v bistvu potrebujemo samo dva rdeča odtenka in pa dva svetlo-siva. In pri tem načinu barvanja je pač potrebno biti nekoliko potrpežljiv in plastiti
tako temno kot svetlejšo barvo, se večkrat vrniti za isto barvico nazaj, kajti na ta način bo končni rezultat barvanja tudi najboljši. Ko sem zadovoljna z temi rdečimi deli, se potem lotim še senčenja teh belih delov, vendar pa tukaj ne barvam kaj dosti. Dejansko samo dodam in še to v eni oziroma dveh potezah malo te sive barve. Niti se dejansko kaj dosti ne trudim, ko vidite. Ker želim ustvariti čisto, čisto malo sence. In na ta način sem pobarvala tudi drugo palčko, sedaj jo izrežem s pomočjo teh dveh šablon. In tako kot na predhodni voščilnici, tudi tukaj nastavim črke, ki sestavljajo besedo Božič, vendar bom tudi v tem primeru nadomestila črko O z dvema palčkama, postavila jo bom pa na tak način, da tvorita obliko srca. Sam ta kartonček sem izrezala z šablono. In ko sem s postavitvijo zadovoljna, seveda tudi te črke izrežem s pomočjo rezalne šablone. Na mestu, kjer bosta kasneje stali ti dve sladkorni palčki, malo posenčim z istim modrim Distress Oxide inkom. Bomo pa tokrat uporabili te negative izrezov črk, torej ne bomo jih plastili in jih lepili nazaj. In bomo pa izdelali ozadje, in sicer s pomočjo teh trakov, belih in rdečih, in pa tega dodatnega kartončka, ki sem mu že predhodno dodala dvostranski lepilni trak po celotni površini. Nato pa takole po diagonali lepim te trakove izmenično, torej belega in pa rdečega. Ko jih nekaj že zalepim, lahko ta zgornji del nato odrežem. In ker so tako dolgi trakovi, jih lahko seveda uporabim znova. Vidite, da je ostala ravno pravšnja dolžina. In temu vzorcu sledim vse do konca. Se pravi, da je polepljena celotna površina tega spodnjega kartončka. Na ta način v bistvu bomo ustvarili enak vzorec, ki ga imata obe sladkorni palčki. To je bila pač v osnovi moja ideja. In izdelava tega ozadja je resnično zelo preprosta in jo lahko izdelate tudi s pomočjo ostankov papirja. Vmes in nato na koncu odstranim vse te viške, da ne bi kasneje kukali izpod našega kartončka z izrezanimi črkami. Samo še košček ali dva in osnova oziroma ta spodnji del je dejansko končan. Nato pa vzamem kos kapa plošče in si zarišem črke, kajti rada bi namreč izrezala odprtine pod samimi črkami, medtem ko med črko B in pa Z oziroma Ž pa bi rada pustila del kapa plošče. S tem bom na eni strani ustvarila odprtine, ki mi bodo služile za tresočko, hkrati pa mi bo ostalo nekaj trdnosti na sredini in s tem bo tudi končni izdelek bolj trden in bolj stabilen. Vse, kar potrebujem, je, da so te odprtine dovolj velike, se pravi, da kapa plošča ne kuka skozi same črke. Na ta kartonček na hrbtno stran nalepim plast folije. Ja, zato uporabim gel skoč lepilo. Lahko uporabite dvostranski lepilni trak oziroma pač lepilo, ki je vam ljubo in dejansko lepi tudi samo folijo. Črki B pa dodam še oba trebuščka. Nato pa se lotim počasi sestavljanja same tresočke, zato nalepim na to folijo kapa ploščo.
nato pa zelo previdno v obe odprtini dodam polnilo, v mojem primeru je to umetni sneg. Tega nanašam s pomočjo te posebne žličke. Nato pa zelo, zelo previdno po kapa plošči nanesem lepilo, znova skočgel lepilo in zalepim to ozadje, ki smo ga izdelali s pomočjo trakov. Ko je vse skupaj dobro zalepljeno, pa lahko obrnem in malce potresem, da preizkusim, če vse skupaj deluje. Zalepim še obe palčki, tudi ti dve sem plastila, se pravi, vsaki sem dodala, mislim, da še eno dodatno plast. In kot rečeno, že predhodno sem jo postavila v obliko srca. Namesto kljukic za ž in č tokrat dodam dve drobni srci. In pa potrebujem še napis vesel in sedaj vam pokažem, kako jaz to naredim s pomočjo štampiljke Vesele praznike. In sicer na sami štampiljki s pomočjo navadnega lepilnega traku oziroma po domače selotejpa prelepim tisti del, ki ga ne želim odtisniti. V mojem primeru je to črka E na koncu besede vesele in pa celotna beseda praznike. Na levi strani lahko vidite, da sem si že nastavila ta dodaten mini kartonček, ki sem ga na podlago dodala z nepermanentnim lepilom. Tako sem prepričana, da bo kartonček ostal na tistem mestu, kjer mora. Preden seveda besedo odtisnem, moram selotejp odstraniti. In tako, kot vidite, sem dobila samo besedo vesel. In to lahko sedaj dodam še na našo voščilnico, ki jo pa nato zalepim še na osnovo. Osnova pa je narejena iz belega kartona. Tako pa smo prišli do konca moje prve učne ure v letošnji mali šoli prazničnega ustvarjanja in preden vam pomaham v slovo, vam pokažem še obe današnji voščilnici. Se vam zahvaljujem za ogled in vabljeni na ogled prihodnjič. Čao!